Pred kratkim je pri založbi Kmečki glas izšla knjiga Vodni vrt, ki je namenjena vsem tistim, ki razumejo naravo in ki bi svoj vrt uredili na sonaraven način. Vrt naj ne bo več samo delovno področje, kjer mi pridelujemo zelenjavo in sadje, ampak na vrtu tudi uživajmo in bodimo sproščeni v opazovanju narave na lastni, pač na lastni, svoji lastnini. Knjiga je sestavljena iz treh delov. To je vrtna mlaka, drugi del je naravni plavalni ribnik, ki je mešanica vrtne mlake in plavalnega bazena. Tretji del pa predstavlja poglavje vrtna savna. Vabljeni k branju.